Идите, христиане, с радостью над нами. О, придите, придите, убейте. Ты, Израиля, к нам под край приходя. О, придите, молим. О, придите, молим. О, придите, молим. Koledovanje je pravzaprav narodni običaj. Nekoč so koledniki v pričakovanju Božiča in novega leta prepevali po vasih, se oblekli v svete tri kralje ter od hiše do hiše zbirali darove za revne družine. Danes koledniki prepevajo po mestnih ulicah. Obudijo tradicijo, ulice napolnijo s prijetnim, prazničnim vzdušjem, srčnostjo in radostjo. Da ljudje ne bi le hiteli drug mimo drugega, da bi se ustavili, usrkali čarobnost in obudili kakšen spomin. Na letošnjem koledovanju je sodelovalo 7 pevskih zborov iz Maribora in okolice. Ustrajali so kljub slabšemu vremenu, saj so prav presenečenja in odzivi mimoidočih cilj tega programa. Naj zveni.